серце в най сто пісав, на чуваном людсько імінь'є. Пожар нам совражнік єдиніється, по чуваном наше імінь'є. Мужен інфант єдиклітав сам, придружіо сінай сечі. Življenje je luč, prižgimo si jo spet nocoj, dajmo jo drug drugemu. Že kdaj smo jo vso svetlo in žlahtno dobili v dar. Zato nocoj slavimo 60 let uglasbitve gasilske himne. Dober večer, lepo pozdravljeni in dobrodošli vsi zbrani. Pozdravljeni spoštovani gostje. Župan mestne občine Slovenj Gradec in poslanec državnega zbora, gospod Matjaž Zanoškar. Pozdravljen podžupan, gospod Jurij Šumečnik. Opravičilo zdaj velja za ministrico za obrambo Republike Slovenije, gospo Ljubico Jelušič, ki se zaradi zdravstvenih razlogov opravičuje. Vse vas toplo pozdravljam in želim na vseh vaših poteh uspešno in vse dobro. Pozdravljam predsednika Gasilske zveze Slovenije, gospoda Tonija Korena. Častnega predsednika za iste zveze, gospoda Ernesta Erija Soproga. Pozdravljen poveljnik Gasilske zveze Slovenije, gospod Matjaž Klarič. Iz uprave za zaščito in reševanje prihaja generalni direktor, magister gospod Boris Balant. Pozdravljeni člani upravnega odbora Gasilske zveze Slovenije. Naprej pozdravljam predsednika primestne vaške skupnosti gospoda Danila Knapa. Vaša domača občinska svetnika gospod Vinko Vrčkovnik in gospod Edo Turičnik. Pozdravljam. Pozdravljam gospoda dekana, gospoda Franca Rataja. Naš pozdrav velja predstavnikom gasilskih pevskih zborov in godb iz širne Slovenije. Mnogi ste tukaj. Dobrodošli. Pozdravljeni tudi predsedniki gasilskih zvez in gasilskih društev in drugi predstavniki. Seveda pa naš še poseben pozdrav velja svojcem. Vabili smo svojce Edvarda Resnerja,
Tudi njim velja opravičilo oziroma naš pozdrav in sprejmite njihovo opravičilo. Z veseljem pa pozdravljamo svojce Ivana Krpača. Dobrodošla gospa Štefka in gospod Milan Kučan. Pozdrav velja tudi vsem drugim Krpačevim sorodnikom. Dobrodošli in lepo pozdravljeni. Zaznamujte tudi vi ta večer svojo besedo, gospod Toni Koren, predsednik Gasilske zveze Slovenije, ki vas zdaj vabim k mikrofonu. Prosim. Zdravljeno, brez mikrofona tudi spoštovani gasilke in gasilci, gospe in gospodje, spoštovani visoki gostje, spoštovani bivši predsednik države Republike Slovenije, gospod Milan Kučan, in seveda sem spoštovana gospa Štefka. Lep dober večer, moj mošči, in hvala lepa za vabilo, hvala lepa za pozornost, ki jo namenjate dogodku, ki se ga danes spominjamo. Vsi vam spoštovanje znamo, da je Slovenska gasilska organizacija, organizacija, ki danes nekaj šteje na tem slovenskem prostoru. Ne samo zaradi naše dolgoletne tradicije, vse vrsta, da letos praznujemo 140 let, organiziranega delovanja začelo je v Metliki. Nekaj pomeni zaradi velikih rezultatov, ki smo jih veseli, nam ponosni, ne samo gasilke in gasilci, zagotovo tudi okolje, kjerkoli to gasilstvo živi in deluje. To okolje slovenskemu gasilstvu pomeni preprosto Slovenija. Ti dobri vnosi so nekaj, kar pravzaprav osnova našega dela. Zato nam ni tudi kulturno življenje v naših vrstah. Številni pevski zbori, godbe in tudi druge oblike kulturnega dela so prav tako udomačene v naši organizaciji. In ko govorimo o pevskih zborih, smo spoštovani danes v kraju, kjer pravzaprav živi neka dobra iniciativa, neka dobra pobuda, spremljanje, tudi dajanje mnogih nasvetov za to, da ti zbori dobro prepevajo. Zahvaljujem seveda gospodu Janezu Kolariču. In se mo z tega mesta tudi v tem večeru, prijetnem večeru, lepo zahvaljujem za vse dobro, kar je napravil na tem področju znotraj naše gasilske organizacije. Spoštovani, taka organizacija, kot je Slovenska gasilska organizacija, si zagotovo zasluži poleg tistih starejših svojih simbolov, od zastave, grba in podobnih simbolov, ki zelo lepo predstavljajo in govorijo o podobi naše organizacije, o našem poslanstvu, zagotovo si ta organizacija zasluži tudi svojo imeno. Zato smo pozdravili idejo, da postane gasilska himna lepa pesem avtorja Ivana Krpača in z besedilom, kot ga dobro gasilci že kar poznamo. Himna pomeni za nas nekaj, kar nas tudi spodbuja k našemu delu. Zato, spoštovani, smo hvaležni, da imamo svojo himno, zato smo hvaležni vsem tistim, ki so avtorji samemu
da lahko danes prisluhnemo tej melodiji in seveda hvaležni tudi še enkrat ideji gospoda Janeza Kolariča, da je resna spremljavanja tudi našega dela. Hvala lepa za vse to in ena velika želja, pa predvičene tudi, da bo ta himna spremljala tudi v bodoče naše delo in da bomo s to himno slovenski gasilci ostajali tudi naprej ponosni, še bolj ponosni, da smo to, kar pač slovenski gasilci smo. Jaz zelo rad uporabim tudi, da ostajamo dobri ljudje. Hvala lepa. Torej ustvarila igro Kdo je požigalec? O ohranjenih skladbah smo povedali in nagel na oknu pravkar slišali. Najžlahnejše pa se v življenju in bivanju naroda ohranja. In najžlahnejše pride na koncu. Na zaključku predstave se je oglasila tudi Vaška gasilska. V mešani pevski zasedbi in izvedbi in s klavirsko spremljavo. Domači gasilski zbor iz Šmartna pod vodstvom zborovodje Ivana Krbača leta 1951 ob 70-letnici gasilskega društva Šmartno. Po smrti Ivana Krbača se pesem v javnosti ni pojavila vse do 100. obletnice prostovoljnega gasilskega društva Šmartno. Takrat jo je zapel moški pevski zbor tega društva pod vodstvom zborovodje gospoda Janeza Kolariča, ki je partituro pesmi našel v notni zapuščini svojega očeta, Krbačevega pevca. In naj se po 60-ih letih, tako kot takrat v igri, Vaška gasilska spet oglasi. Z moškim pevskim zborom in žensko vokalno skupino iz Šmartna pod vodstvom gospoda Janeza Kolariča in seveda s klavirsko spremljavo gospe Polone Krbač. Gasilcev naj stopil sam, da čuva nam ljubo.
pogmivi na straži. Sin smo za enega, eden za vse, sklicam na zbor si tovarši. Smo znani vrste tovariši vsi, po noči pogmivi na straži. Za svoj in za vse čase zaznamoval družbeno-politični in kulturni vpliv Šmartna, pa Mislinjske doline in širše. Njegova veličina se najbolj prav in najlepše ohranja prav s Krpačevimi dnevi, ki se zgodijo vsako leto, že dolgo v organizaciji kulturnega društva Šmartno sodelavci. Tudi njegov rod, otroci, vnuki in rodovi naprej, nas naprej bogatite s pesmijo, glasbo, besedo, ste pravi njegovi dediči kulture. Hvala za užitke ob koroškem akademskem oktetu gospodoma Cirilu in Iveku Krpaču. Hvala vam, gospa Štefka Krpač Kučan, za vse vaše besede in za besedilo legendske na glasbo vašega brata Cirila, ki jo bomo zdaj slišali. Moški pevski zbor Šmartno pod vodstvom gospoda Janeza Koleriča in Legenska. Povezani na svojih srečanjih, pojejo po širni slovenski deželi in z njo sporočajo, vsi smo za enega, eden za vse, sklicani v zbor. Tako kot za konec nocoj, skupaj Moški pevski zbor Šmartno in Moški pevski zbor prostovoljnega gasilskega društva Lokovica z uradno gasilsko himno. In potem še
čisto na koncu, naši rogisti iz Slovengradca tudi z delčkom uradne gasilske himne. Še prej pa hvala, ker ste se odzvali klicu v zbor. Ta je bil zagotovo še posebej topu in dragocen, ko smo potrdili, kako lepo je, ko smo vsi za enega in eden za vse. Da bi bilo vedno tako. Hvala lepa. Na pomoć.